Torej, lepo zdrav sem skupaj. Lepo zdrav sem skupaj. Zbor za republiko se ne oglaša prav zelo pogosto. Nismo zelo gostobesedni, se pa vedno oglasimo takrat, kadar je potrebno. In ocenili smo, da je to ena od takih priložnosti, da gre za vprašanje, o katerem je vredno opraviti poglobljeno razpravo, predvsem opraviti razpravo s strokovnjaki, ki se na področje spoznajo. Gre seveda za temo arbitražnega sporazuma med Slovenijo in Hrvaško, za temo, ki je verjetno ena od strateško najpomembnejših sploh, o katerih je Slovenski državni zbor od osamosvojitve države odločal. Vendar je to odločanje danes minilo, ne vem, če ste ga sploh opazili, komaj da smo ga opazili, je minilo pravzaprav kar nekako kot odločanje o neki nepomembni, trivialni, stranski temi. Če sem prav obveščen, je bila razprava v državnem zboru omejena na minuto na posameznega poslanca. O občini Ankaran so imeli priložnost razpravljati približno 10-krat več časa. Iz tega dejstva se kaže, po mojem mnenju, nekakšen strah pred soočenjem argumentov, vendar če lahko oblast poslancem natika na gobčnik, ta prav gotovo ne more natikati strokovnjakom. Profesorjem, ki smo znani po tem, da lahko govorimo tudi ure in ure, tako da danes nas tule ne bo nihče ustavil, pa ne se preveč ustrašiti, kajti izmenili smo se, da bomo zaključili najkasneje do 6, če ne drugega, zato, ker nas bodo nekateri kolegi morali, recimo dr. Cerar, ob 6 morali zapustiti zaradi drugih obveznosti. Torej predlagam, da razpravo kar začnemo, kljub temu, da se nam nekateri kolegi brez opravičila, moram povedati, danes ne bodo pridružili. V vabilu ste prejeli nekakšen seznam izhodišč, vprašanj, o katerih bi danes tekla diskusija. In prvo takšno vprašanje se glasi, kakšen je pravzaprav pomen obravnavane teme, o kako težki odločitvi sploh govorimo, kako je ta odločitev o razmejitvi med Slovenijo in Hrvaško, o ureditvi mejnega vprašanja, kakšen je njen pomen, kakšna je njena politična teža, kakšna je njena pravna teža, ali gre za vprašanje ustavno-pravnega pomena. In to bi bilo tudi moje uvodno izhodiščno vprašanje, moj prvi izziv za kolege, ki sedijo na moji levi in na desni strani. Mislim, da jih vsi dosti dobro poznate, profesor dr. Marko Pavliha s Fakultete za pomorstvo in promet, profesor dr. Miro Cerar z Pravne fakultete Univerze v Ljubljani, profesor dr. Rajko Pirnac, dekan Pravne fakultete Univerze v Ljubljani, sicer tudi moj mentor pri doktorski disertaciji, za česar ga še posebej spoštujem, in profesor dr. Lovro Šturam, bivši predsednik Ustavnega sodišča. Torej, predlagam, da začnemo z razpravo. Torej, teža te odločitve, teža ureditve meje med Slovenijo in Hrvaško, kako pomembna je pravzaprav ta tema in ali gre za temo ustavno-pravnega ranga. Potem pa pozdravljam še dva kolega, ki se nam pravkar pridružujeta. Morda bi prepustil besedo najprej kar dr. Pidu. A bi lahko bili prosim tiho? Ja. Torej, gotovo je odločitev o podpisu arbitražnega sporazuma zelo pomembna, skoraj prejudicialnega pomena glede meje. Kajti, z arbitražnim sporazumom morate vedeti, da se v marsičem trasira odločanje na arbitraži. Treba je seveda povedati, da sem jaz že nekajkrat izjavil, da bi bilo primerno, da se arbitražni sporazum sprejme v ustavno-revizijskem postopku, na kar je pozneje na nek način opozorilo tudi ustavno sodišče, kar že samo po sebi kaže na pomen arbitražnega sporazuma. Res pa je, da sam arbitražni sporazum po sebi ni ustavno-pravna materija. V ustavno-revizijskem postopku je bilo treba samo zagotoviti ustrezno podlago za morebitne poznejše akte, ki
bodo potrebni za realizacijo odločitve arbitražnega telesa. Ampak vse to kaže na seveda izjemen pomen arbitražnega sporazuma. Najbrž je vsakomur jasno, da katerakoli odločitev, ki zadeva mejo neke države, ni nepomembna odločitev. Tako da tu najbrž ne kaže preveč zgubljati besed. Odločitev je izjemno pomembna, ne glede na to, po kakšnem postopku se sprejme, ali bo referendum ali nje, ne, zdaj očitno se da skoraj gotovo bo, gre za izjemno pomembno odločitev. In seveda mislim, da kot tako jo je treba osvetliti v vseh možnih dimenzij. Hvala lepa, prav prisrčen pozdrav vsem skupaj, če ravno grem kobo v srcu, ravno kar sem poradil poslušal, kakšen je bil izid na Šubičevi 4 in moram reči, da je to ena od največjih nacionalnih, etičnih in ustavnih pack na slovenskem parlamentarizmu. To je eno najpomembnejših vprašanj v zadnjih 20 letih in omejevati razpravo na minimum, jo tako na hitro pomest pod prak, je skrajno neodgovorno. Pa ne, to zveni še tako politikansko, kot je. Ampak to je ena od tistih preostalih velikih zgodb, ki jih Slovenija še ima. Smo v Evropski uniji, smo v NATO, smo predsedovali Evropski uniji, pa še kaj bi se našlo. In če ravno sem sam večkrat povdaril, da je zdaj seveda čas za zgodbice, za črtice, ki bodo ljudje bolj začutili, je pa ta velika zgodba dobrih sosedskih odnosov in zlasti nerešenih vprašanj s Hrvaško seveda še kako ne bo upijoča. Popolnoma se strinjam z mojim, ne sicer mentorjem, ampak bivšim šefom, nekdaj enim od, ko sem bil šel na pravni fakulteti na Inštitutu za javno upravo, da je možno na več načinov priti do zahteve, ki je zdaj seveda samo še želja upijočega v koščavi, namreč, da bi parlament odločil z dvotretinsko večino. Tukaj je več drugih strokovnjakov, ki se bolj spoznajo na ustavno pravo, ampak tudi, če bi pustili v nemar temeljno ustavno listino, drugi razdelek, pa tretji A člen, pa nenazadnje nekako mimo bežno mnenje ustavnega sodišča, ki pač ni imelo toliko poguma, da bi to vključilo v izrek, ampak je to vključilo v 62-63 točko, je po moje etika tista, ki to narekuje. Ampak seveda mnogi v etiki, kaj dosti ne vedo, ne nazadnje se niti ni zdelo vredno, da prisluhnejo tistemu, ki je v tem največ ve gospodu Dalaj Lami, ki je bil pred kratkim pri nas. Zato ponovno pravim, je ena najpomembnejših tem in moramo seveda združiti vse sile, zdaj potem se bomo še nadaljevano pogovarjali, da poskušamo najdeti še kakšen izhod, če ta izhod sploh še obstaja. Hvala lepa. Torej, če se za trenutek še pomodimo pri tem vprašanju, kako težki temi se pravzaprav pogovarjamo. Jaz mislim, da je za vsakega gospodarja vprašanje zamejitve ali pa razmejitve lastnega sveta, lastne parcele od sosedove, eno ključnih vprašanj. In pri tem vprašanju naše razmejitve s Hrvaško gre pa še za posebej pomembno vprašanje, na kakšen način bomo lahko stopali ali bomo lahko pluli v svet. Torej, na kakšen način bodo lahko naše ladje plule do odprtega morja. In tukaj je seveda drastična razlika, ali bomo pluli do odprtega morja po svojem svetu, torej po svojem morju, po svojem teritorijalnem morju, ali pa se bomo morali zadovoljiti za nekakšno služnostjo, se pravi bomo šli čez sosedovo nivo, tako rekoč v svet. Ne? To je to ključno vprašanje. Če bi mogoče še dr. Rupel prav na to temo, torej kakšne je pravzaprav teža, kakšne so posledice, odločitve, take ali drugačne, kaj za Slovenijo, kakšen strateški interes za Slovenijo pomeni razmejitev s Hrvaško.